Eden izmed ciljev je zagotoviti ustrezno mesto za bukvarno in domoznansko zbirko. Nekako nima prave vrednosti oziroma prave veljave oziroma pravega mesta v knjižnici in s katero bi, ker je to na nek način tudi muzejska vrednost, bo potrebno jo predstavljati javnosti in jo tudi nekako tržiti. Obnoviti nameravajo tudi notranji atrij v knjižnici, ki stoji že vrsto let. V ta namen se tudi prijavljamo na tretji javni razpis za vlaganje v javno kulturno infrastrukturo in računamo, da bomo nekako skupaj z občino uspeli na tem razpisu in tudi uspeli zagotoviti sredstva za dokončanje te investicije, kjer bi potem uredili notri tudi galerijsko razstavni prireditveni prostor in tako naprej. Naložba z opremo vred je ocenjena na 2,5 milijona evrov, pridobili pa bi lahko 1,5 milijona evropskih sredstev. Sicer pa imajo na črtu tudi odprtje literarne kavarne in novih krajevnih oddelkov knjižnice. Ta čas jih je 14 v vseh občinah razen Mirni Peči in Šmareških Toplicah. Bomo delali tudi v to smer, da v Šmareti in pa v Mirni Peči v bistvu knjižnico približamo ljudem, sedaj jo pokrivamo z bibliobusom in pa seveda čim prej bomo zopet odprli knjižnico na Tocu. Slednja bo prednostna naloga na tem področju, poudarja Novak.